Rosmarin otrok, rečem vam lahko le to, videli boste hudiča. Overlord, najboljša slovenska grozljivka leta, druga svetovna vojna, mrtvici, ki se vračajo, preteklost, ki noče umret. Suspiria, kdor pleše, zlo misli. Peku, serijski morilec si bo želel, da ne bi nikoli srečal gibanja Me Too. Zlobni mrtvici, ni večje pošasti od narave. Mrzla koža, to je pa noro, greš na konec sveta, da bi imel mir, potem pa natanko tam prva svetovna vojna priredi svojo noč grozljivk.